Dobro dan. Dobro dan. Dobro jutro. Okay, vas še spuščam noter, niste še vsi? Dobro dan. Dobro dan. Dobro dan, profesor. A ste vi ful slabo spal? Ne, v redu sem spal. Mogoče bi moral začeti poslušati zvoke kitov. Ne, mislim, da ne bom začel poslušati zvoko kitov. Ja, ali pa ASMR. Ej, a ste videli unga, uno bebo, ki praska enega ful velikega hrča? Ok, bomo začeli. Kot napovedano, danes imamo še zadnje ustno spraševanje. Poudarek bo seveda predvsem na glasoslovju in pravopisu, zato ker je bil vaš zadnji test porazen. A sem lahko jaz ta prva? Jaz bi bila. Lahko si ti ta prva, Klara. Naštej nezveneče nezvočnike. P, T, S, Š, Č, K, F, H, C. Ok, super. A vas zanima, kako sem se to naučila? Ta suhi škapec pušča... Ne, hvala, v redu. Že tako imaš zaključen pet. V bistvu sploh ne vem, zakaj si ti danes tukaj. Dino? Ja? Dino, lahko prosim zameneš ozadje? Ja. Ne, nisem mislil z mojo drugo sliko. A lahko prosim izklopaš to? Ok. Ne, nisem mislil, da se ti izklop. Dino! Dino! Pa ne sliš vas, no. Dobro, gremo naprej. Žiga. Žiga, katera naselbinska imena se pišejo z malo začetnico? Naselbinska? Čakajte, a ni to slovenščina? Ali sem jaz slučajen zdaj pri geografiji? Žiga, to je avtomatičen cvek. Če v četrtem letniku ne veš, kaj so naselbinska imena, pa tudi mature ne boš naredil. Pa saj ne bo mature. Sveda, da bo mature. Kaj? Zakaj ne? Ja, matura bo. Kolikrat vam moram še to povedati? Vse si bodo premislili. Ne, noben si ne bo premislil, ker matura bo. Ej, če so ukinili letalski promet, mora tudi maturo. Ha? Ne, matura bo. Jaz se ne moram učiti zdaj. Zakaj se pa zdaj ne moraš učiti? Saj si skozi doma. Zato... Zdaj, ker... Gospod, Dino vam sporoča, da vas čaka, da ga noc spustite. Ne, zdaj mi pa red nazaj prišel. Dino, zakaj imaš pa masko gor, saj si pri sebi doma? Dobar. Dino, naštej tri naglasna znamenja. Ne razumem te, Dino, ker imaš masko gor. Ne razumem te, a lahko daš, prosim, masko dol. Dino! Profesor, koliko časa bomo še? Kaj koliko časa bomo še? Toliko časa, kot traja ura. Ja, ampak mami prav, da imam zdaj kosilo. Ne, zdaj imaš pouk, pa še nisi bil vprašan. Mami, ne morem zdaj! Pa če je juha že na mizi. Če moram biti vprašan! Pa sej si lop jutr. Okej. Okay. Nec. Nejc, prid nazaj, nejc! Jaka. Ja? Kdaj uporabljamo namenilnik? Ko imamo v povedi glagol premikanja. NPR pika dvopiče. Grem delat domačo nalogo. A ti bereš to, Jaka? Ne. Dobar. Pa glej v strop, pa še enkrat povej. Ko imamo v povedi glagol premikanja, NPR pika dvopiče, grem delat domačo nalogo. Kako ti je ratal strop polimat s plonkiči? Mislim, da sploh ni bilo toliko težko. Jaz imam tudi lojtro. Ja, jaz pa Wikipedijo. Profesor, jaz sem še en dodatelj esej napisala, pa sem mislila, če bi mi ga lahko pregledali. Ok, prav, ne mi ga pošel na mail. V bistvu sem ga kar na roke napisala. A bi ga lahko kar tukaj prebral? Ne, Klara ne moram zdala. Matilža moram še vprašati. A, ni treba, profesor. Hvala lepa. Matilž, kakšna je raba vejce pri primerjalnih veznikih? Ja, torej, raba vejce uvaja sta glavsko obliko.
Matjaž, nekaj te prekinja, lahko še enkrat prosim poveš. Prekinja, ja. Vejca upra... Kader pred... V glavarsko obliko, ne? Matjaž, je to ja. Tvoja sestra, ne? Skaj se pa ona lahko normalno premika? A ti mene zafrkavaš! Ne, nečeš ne... Kaj vam res, kaj... Staja. Pa pa to! Pol pa bote falirani gimnazijski maturanti. Meni je vse en, kako boste vi naredili to maturo. Vse ne bo mature. Seveda da bo, matura bo! Aj ne bo mature? Ne bo mature!